če se zavedamo pomena trajnostnega razvoja, je vsekakor treba nekaj v naših glavah spremeniti. In to lahko samo preko učenja. In če ne, rezultatov ne bo. Meni najbrž nikoli v življenju ni bilo dolgčas. Zmeraj se najde kaj zanimivega, ali da vidiš, ali da prebereš. Meni zmeraj zmanjkuje časa, ker je toliko stvari na svetu, ki so zanimive, ki se jih splača pogledati, prebrati. Šport, kot je veslanje ali pa bilo kateri šport, je vsakodnevno učenje. Vsak trening je neki uvod, nekaj novega in to mi je čar tega športa. Da vsakeč, ko pridem na trening, se nekaj novega se naučim. Zdi se mi je vredno, da firma omogoča zaposlenim, da nadgradijo svoje znanje. Mislim, da je to v korist zaposlenih, pa tudi v korist samega podjetja, ker s tem pridobivajo nove znanja in izkušnje. Pa tudi mislim, da se kvaliteta storitev podjetja s tem dviguje in izboljšuje. To je pa tudi spodbuda, da mlajši vidijo, da se moramo izobraževati v celotnej fazi našega življenja, ker samo tako lahko nekam pridemo. In tudi same institucije lahko iz naših krožkov se nekaj naučijo, kaj je pomembno za nas, kateri smo dnevno prisotni na tržiščih. Tukaj spodaj je seveda cela piramida, en kup dela in v dobrih rezultatih veselje. Rajko dejansko je vztrajna oseba, se ne vda, ima cilj zastavljen, jasno ga vidi in vztraja, da ga doseže. Imel sem probleme z šolo, šport mi je pomogel, da sem v tuji šoli, da sem nekako napredoval. Imel sem probleme v osnovni šoli, z muko sem jih upravljal osnovne razrede. In potem je nastal naslednji problem, kako naprej. Nekateri imajo radi izobraževanje, večina seveda jih nima. Nekateri bi želeli se zaposliti, ampak se ne zmorejo sami, torej nimajo niti znanja, da bi pripravili življenjepis oziroma prošnjo za delo. In zaradi tega je tudi ta namen PUM, torej da jim pomaga to sestaviti in seveda vse, kar še to pripelje za sabo, torej razgovore z delodajalci. Projekt PUM in Memory mi zdaj v tem trenutku, ko vidim za nazaj, mi pomeni kot družina, nenormalno. Primer na Rajku je bil recimo zelo dober, ker je imel starše, trenerja in tudi mentore PUM-a, tako da je imel kar nekaj takih podpornih točk, na katere se je lahko obrnil, ko je bilo najtežje. Pravil sem 3-letno šolo, trgovsko, z zaključnimi izpiti, 2-letno ekonomsko z maturo. In potem, ko sem začel malo že dozoreti, odrasel postajati, sem rekel, če sem že dotlej prišel, gremo dalje s šolo. In potem sem dokončal v letu 2014, sem diplomiral v smeri ekonomije za čisto 10. Ni bilo dovolj samo to, da je bil on, bi rekel, atletsko netreniran, smo mogli še rezultatsko nekako zrast. Seveda, da ni bil samo on pa jaz kot trener, ampak cel stav, da se ve, da rabimo čovne, rabimo priprave, kombi, prikolica, vesla, ogromno stvari je. Ja, brez družine ne bi bilo mojih uspehov v športu, šole ne bi dokončal. Seveda, brez veslaškega kluba Argo Izola, brez trenerja Istega Butninarja, ki je že vseh 16 let z mano, diha z mano, vodstvo kluba, reprezentance, sparing partnerjev, ki so bili z mano, prijateljev, sosedov, ki so vedno me podpirali, dočakali, ko sem prišel domov. Vse, celotne Izole, navijačev Ribarjev, ki so Izolanov, ki so me sprejeli lansko leto, fenomenalni sprejem je bil. Enostavno moraš imeti dovolj želje, vztrajnosti in potem to gre skozi. Tudi tako rečemo odrekanja. Ne vem, če ti je šport tako fajn, da se v športu in v doseganju teh rezultatov zelo dobro počutiš,
v bistvu ni odrekanja, se uživaš v tem, kar počneš. Ne? Šport, kot je veslanje ali pa bilo kateri šport, je vsakodnevno učenje. No. Vsak trening je neki uvod, nekaj novega in to mi je čar tega športa. Da vsakeč, ko pridem na trening, se nekaj novega se naučim in to mi je zmerno veselje. Že tako počnem vsaki 16 let. Rajko, eden in edini. Ja, moje mnenje je, da v bistvu vse, kar je živo, da je treba spoštovati, ni važno, ali je žival, rastlina ali je človek, vse ima pravico, da živi in da se za njihovo življenje potrudimo. V bistvu v teh letih sem si nabrala kar eno zbirko, največ je tukaj zavrženih živali, takih, ki jih niso drugi hoteli. Tako da imam osla, vietnamskega prašička, male aleksandre, agapornice, skopčuke, zebrice, par vrst kopenskih želv, par vrst vodnih želv, pa prašiče, kokoši, več vrst, bradato agamo, ameriškega goža in pač razne hrano za te živali, no, čričke, mokarje, ščurke. Psa. Mislim, da sem vsi. Ker sem imela zmeraj željo, da nadaljujem šolanje, sem šolanje nadaljevala ob delu v Italiji, v Trevisu za stilista. Potem sem zamenjala tudi službo in zraven sem nadaljevala šolanje za trgovca in potem za poslovodja. Tudi v službi sem več zamenjala, ker me je zmeraj zanimalo še kaj drugega. Potem pa sem šla na faks za zootehniko, to sem si zmeraj želela celo življenje in v bistvu se mi ta želja tudi uresničila. Osebno me je presenetila Nataša, ki sem jo sicer poznala že prej, a vendar nisem vedela, da je toliko pridna, da je toliko ogromnega zna in predvsem tu, da je toliko nesebično pripravljena tu deliti. Ko sem zaključevala z diplomo, sem vedela, da Ljudska univerza v Ajdovščini ponuja tudi MPK za zeliščarja. Pred 2 leti sem bila na enem tečaju, ki ga je vodila Nataša pri Delavski univerzi, sicer izdelovanje mazil in krem. In takrat me je navdušila za to skupino in sem se vključila v to skupino. Ja, takrat, ko sem zaključila ta MPK, so mi na Ljudski univerzi ponudili možnost, da bi vodila ta študijski krožek. In ne vem, takrat malček sem se ustrašila, vseeno me je malo zamikalo, da bi kaj takega počela in pa sem se odločila, da bom šla v to, no, da bom pač poskusila, da bomo videli, kako je. Smo se po naključju srečale in me je povabila v to skupino in mi ne je žal in sem ugotovila, tu je pa to, kar sem si že dolgo tla vključiti v moj vsakdanjik. Izdelovali smo mila, kreme, marsikaj smo se naučili, druženje je prijetno. Ne vem, no, sploh nam ni povedala, da je noseča, smo zvedeli od drugih in ona je še kar z nami, kot da ni nič, je svrti nam delila in znanje in smo ustvarjali mazila, vse svrt smo delili tukaj. No. V bistvu me je to kar potehnilo noter, tako da zdaj smo že 3 leta skupaj in mi je zmeraj bolj všečno. Se mi zdi najbolj pomembno, da je pač pripravljena prostovoljno širiti svoje znanje otrokom, odraslim, v bistvu vsem. Predvsem spodbuja druge ljudi k večji samooskrbi in sonaravnemu bivanju, pa tudi k spoštovanju drugih ljudi in narave. Študijski krožek Naš les, naša priložnost je
pač na osnovi prvega srečanja si postavil za akcijski cilj podpisano pismo o nameri za sodelovanje v gozdno-lesni verigi, ki je bil pozneje tudi izveden in celo zelo konkretiziran in presežen s tem, kar se je organiziralo še Društvo lastnikov gozdov, pa vzpostavila Gozdarsko-lesarska zadruga Goles. Gozdno-lesna veriga je pač en sistem, ki vzpostavlja kompleten proces, pa bom rekel, lesa od panja pa do mizarja oziroma do končnega izdelka. Mi v našem področju smo hoteli združiti lastnika gozdov, se pravi sekače, prevoznike, žagarje, manjše predelovalce in seveda, kar je tudi najpomembnejše, tržnike, ker brez trga nobene lesne verige si ne moremo predstavljati. Glede same vzpostavitve te lesne verige, v bistvu tu je za nas, ki živimo na tem območju, zelo pomembna zadeva in tega se tudi Slan kot lastnik gozda zelo zaveda. Mislim, da je bila ideja zelo dobra, občine takoj smo bili pripravljeni tu podpreti. In najbolj, kar se je pa meni zdelo pomembno, je to, da so drugi dejavniki, se pravi lastniki gozdov, predelovalci v tej lesni verigi, so dejansko stvar vzeli za svojo in zelo resno. Ja, študijski krožki se dotikajo zelo različnih tem, v bistvu odgovarjajo prav na potrebe, ki jih mi kot razvojna agencija zaznamo v lokalnem okolju. Predvsem na področju razvoja podeželja zelo veliko uporabljamo študijske krožke kot metodo, s katero najprej pristopimo do ljudi, do tistih, ki so največji deležniki, ki vplivajo na ta razvoj podeželja. Na terenu obstaja veliko znanja, veščin in spretnosti, ki jih prebivalci še ohranjajo. Še najboljše pa je, kadar se sami udeleženci študijskih krožkov zorganizirajo in peljejo določene stvari, določene aktivnosti naprej. Gospodarstveniki, kateri smo se udeležili krožka, smo nekako šli ne s figo v žepi, temveč z željo po neki novi kreativnosti. In mislim, da je bolj kot konkurenca, bolj nastalo povezovanje. In prav to spoznavanje med sabo se mi zdi, da mi je prineslo čist ene nova obzorja, skozi katera lahko, bi rekel, naprej spremljam celotno zgodbo okrog lesarstva. Izredno sem bil vesel, ko sem videl entuziazem vseh prisotnih, da bi nekaj skupno ponovno ustvarili. Res, v samem krožku se je dogajalo veliko pozitivne energije, katera nam daje upanje, da bomo spet, kar smo bili nekoč. Skozi debato in predvsem dobrimi odnosi se da, bi rekel, res veliko dosežiti. In mi pričakujemo, tako kot smo svoje cilje zastavili, da bo to imel, bi rekel, v kar bližnji prihodnosti že dobre rezultate. Mi smo en velik potencial, lahko en velik pilot za celo Evropo, ki bi lahko pokazali, na kakšen način se da eno družbo razviti, ki je strpna, solidarna, zavezana k trajnostnemu razvoju, se pravi v uporabi novih tehnologij, ampak tako, da si ne škodujemo. S tem projektom smo začeli leta 2004 in sicer v okviru projekta Sokrates, ko smo začeli raziskovati prehranjevalne navade Jeseničanov. In od takrat naprej je to kontinuiran proces občine Jesenice, tako da ga je občina zato tudi finančno podprla. S strokovnim mentorstvom so se pa v projekt vključila tudi Gornjesavski muzej in občinska knjižnica Jesenice. Knjižnica pri tem projektu pridobiva dragoceno domoznansko gradivo. Edinstveno zato, ker o zgodovinskih dejstvih pričajo osebne zgodbe, ki zato tudi prispevajo drugačen pogled na zgodovinsko resnico, če lahko tako rečem. Meni osebno pomeni to zelo veliko, namreč zavedam se prav pomena
če želite, žive dediščine, nesnovne dediščine, ohranjanje znanja, spominov in pa minljivosti človeka. No in ravno človeški spomin, osebna izkušnja je tisto, kar mineva in največkrat ostaja manjkrat ali pa manj pogosto zapisano. Ta pričevanja so bile zame zelo fajn, ker sem dobila pravzaprav pregled, da ni bila samo moja resnica, jaz sem bila srečen človek, ampak so bili nekateri tudi revčki. S tem krožkom je to začelo spet prihajati ven na dan, vse te emocije, vse te čustva, vsi ti spomini, zelo težki. In moram povedati, da je bil ta krožek eno posebno izkustvo za mene. Jaz sem brskala doma po mojih albumah starih očetovih, pa sem najdla nekaj slik, pa sem si v spominu priklicala te zgodbe, ki jih je ata povedal, kako so živeli. Vsak svoj delček je prinesel k temu in res, če se tako vzame, res ena taka celota je bila opisana kot preko teh vasi tle pod Golico, ne. In tako smo se podali na vse predele Jesenic. Vsako leto smo izbrali določen predel Jesenic in zanimalo nas je življenje, kako so ljudje živeli, njihove šege, navade, običaji. Tako da smo v 12 letih praktično izdali že 12 knjižic. V projekt je bilo vključenih skoraj 200 krajanov in občanov Jesenic. Izvedli smo 495 tur in zbrali več kot, ne vem, 200 zgodb. Zdaj, mogoče so to kamenčki mozaika, ampak vsi skupaj pa dajo boljšo in lepšo sliko. Mislim, da je to nek dokument, ki se ohranja tudi za naše zanamce in to je tudi naš cilj, predvsem, da se ta stvar ohrani in pa tudi predstavi širši populaciji. Se mi je zelo lepo zdelo, da sem en majčken kamenček v ta mozaik tudi jaz prispeval. Te knjižice, ki so izšle vsako leto, izidejo v nakladi približno 1000 izvodov, so dosegle praktično vse kraje sveta, Avstralijo, Ameriko, Slovenci oziroma Gorenjci, Jeseničani, ki so izseljeni, ki imajo svoje sorodnike čez lužo, to zelo radi prebirajo. No, ta projekt je pa eden od tistih, ki je v občini Jesenice pri odraslih spremenil gledanje na vseživljenjsko učenje. Zdaj vejo, da je vseživljenjsko učenje pravzaprav lahko tudi nekaj prijetnega za prosti čas, pa da lahko vpliva na razvoj skupnosti. Skupina Pongrad zaposluje 615 ljudi, od tega pretežno za nedoločen čas. Sestavlja nas 8 podjetij in imamo svoje lastne resurse, kar pomeni, da proizvajamo asfaltne zmesi, betonarno imamo ter pridobivanje kamnov. Družba SGH Pongrad je danes največja gradbena družba. Prihaja iz vzhodnega dela, iz Prekmurja. In še pred nekaj leti, leta 2008, so bili nekje po prihodkih in po številu zaposlenih na 8-9 mestu med vsemi gradbenimi družbami v Sloveniji. Danes pa je ta njihov vzdržen in premišljen razvoj ter vlaganje v infrastrukturo, stroje, mehanizacijo in kadre pokazal kot prava pot. Trudimo se, da prilagajamo usposabljanje in izobraževanje potrebam tako zaposlenih, kot tudi strategiji in pa ciljem podjetja. Na firmo sem prišel leta 1998 kot vajenec, nisem vedel nič, oni so me učili, pridobil sem naziv za manj zahtevna zidarska pa tesarska dela. Načrtno tako usposabljamo novo zaposlene, kot tudi obstoječe zaposlene in se prilagajamo njihovim željam. Nudimo njim dokvalifikacije, prekvalifikacije, jih finančno podpiramo. Hodili smo na predavanja na Gospodarski zbornici Slovenije, smo upravljali izpite, tako sem leta 2008 pridobil ta naziv, od takrat sem voden kot delovodja. V prejšnjem letu sem bila del programa vrednotenja neformalnih znanj in kompetenc
bila sem na kupici strokovnih izobraževanj, na seminarju motivacije. Vsi udeleženci so te tečaje uspešno opravili, moram pa reči, da je bilo tudi zanimanje iz strani samih zaposlenih takšno, da so dajali sami pobude. Smo lokalno podjetje, iščemo lokalne ljudi, lokalne sodelavce. Včasih je to težko, ker ta poklic ni sedaj ravno najbolj zaželjen v sodobnem času, ampak delamo na tem, iščemo, mislim, da imamo kader, ki je sposoben delati. Kot žensko je lepo delati na gradbišču. Jaz mislim, da zaradi tega moje delo lažje. Ena pozitivna diskriminacija se je razvila, spoštovanje pa to pa ni nikoli bilo problem. V prostem času moram povedati, da sem amaterski tekač. Sploh od tega sem 2015, pomeni prejšnjo leto, na projektu Boxmark v Kidričanu uvedel eno 10-minutno jutranje ogrevanje, ki so me prav sprejeli fajn, bilo nas je 30, malo boljše vzdušje, malo da se ogrejemo, pa da ne gremo tako turobno v delo. Ja, večina zaposlenih pozitivno gleda na izobraževanje, ki nam ga omogoča podjetje, zato ker nobeno znanje, ki ga osvojiš oziroma pridobiš, ni odveč zdaj, pa tudi mogoče nekaj steje v življenju oziroma tudi v privat življenju lahko marsikaj iz tega potegneš, kaj se pač novega naučiš. Ja, gledajte, zdaj z moje strani v privatnem življenju bolj tako, ker jaz sem se izobraževal za delo na strojih in ko pridem enkrat iz delovnega časa domov, nimam stroja, da bi več kaj, tako da v privatnem življenju bolj slabo. Sponzoriramo društva, v katerih so člani naši zaposleni, trudimo se, da smo kjerkoli zraven, da smo pojavni, da se nas vidi in smatram, da so na to tudi naši zaposleni ponosni. Meni se samo zdaj vse blisko, tako da ko zdaj govoriva, ker ful intenzivno delamo, res na vseh področjih.